Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Na vrsti je torkov VTV magazin, preverimo najprej napovednik. Od 1. do 12. aprila se ustavlja javno življenje in večina nenujnih dejavnosti v državi. Jutri pa bo finančni urad zavezancem poslal prve informativne izračune dohodnine. Od tega četrtka pa do 11. oziroma 12. aprila bodo veljali poostreni ukrepi za zajezitev širjenja zlasti novih različic virusa SARS-CoV-2. Zaposleni v državni upravi bodo večinoma delali od doma, kar velja tudi za finančno upravo, ki bo jutri zavezancem odposlala prvi sveženj informativnih izračunov dohodnine za leto 2020. Torej tisti informativni izračuni, kjer ni upoštevana niti dejavnost, niti kmetijstvo, tudi ne tisti zavezanci, ki uveljavljajo dejanske stroške, prav tako ne tisti zavezanci, ki pri dohodnini uveljavljajo vzdrževane družinske člane, torej te enostavnejše dohodnine, dohodki iz delovnega razmerja in še nekateri drugi zavezanci. Apeliramo na zavezance, da ko prejmejo informativne izračune, da jih temeljito pregledajo, proučijo in da če so v dilemi oziroma če kaj ne vedo, naj pokličejo na naš klicni center. Torej na številko 08-201-001. To je naš kontaktni center, ki deluje v času poslovnih ur vse dni v tednu in naj ne hodijo na finančni urad. Zavezanci lahko ugovore na izračune vlagajo predvsem prek spletnih poti. Zavezanci lahko te ugovore, ki jih bodo vložili zoper informativne izračune, če bodo ugotovili, da niso pravilni ali da jim kaj ni bilo upoštevano. Največkrat se v prvi tranši ugotovi, da zavezanci nimajo olajšave za vzdrževanega družinskega člana, ker so mislili, da so jo uveljavljali pri plači ali da so dali izjavo, pa niso in potem to uveljavljajo v ugovoru. Apeliramo, kot sem rekla, na njih, da ugovore dajajo po elektronski poti, torej preko e-davkov, lahko jih pošljejo po pošti, ali pa vložijo predalnik pred našo stavbo oziroma tik ob vhodu. Rok za ugovor je 15 dni od prejema informativnega izračuna. Šteje se pa rok, kdaj je bilo vročeno, 15 dni od odpreme. Torej, rok se bo iztekel konec aprila in časa je dovolj, zato ni potrebno prve dni niti klicati na klicni center, ker je pričakovati gnečo ali takoj vložiti ugovora, časa je dejansko zato še dovolj. V vsakem primeru pa je potrebno ugovor napisati na poseben obrazec. Obrazec ugovora je predpisan. Zakaj? Zato, ker je lažje in zato, ker potem so zajeti vsi podatki. Iz izkušenj vemo, naprimer, kadar vlagajo zavezanci pritožbe ali ugovore zoper kakšne druge akte, da dejansko, ne vem, se to zgodi, da nekdo piše, vračam vam informativni izračun, ker se z njim ne strinjam. Ja. S čim se pa ne strinjate, ni jasno navedeno. V tem obrazcu ugovora so pa točno rubrike, kaj lahko nekdo piše. Ali, na primer, niso pravilni dohodki. Morda dela v tujini, pa dohodek iz tujine, ker ga prej ni napovedal, ni bil upoštevan. Ali, kot sem že rekla, želi uveljaviti vzdrževanega člana. Ali ga morda celo ne želi, obratno. Na primer, ugotovi se, da je starš uveljavljal študenta, študent pa potem ima velike dohodke, visoko doplačilo in so čisto zgroženi, ko dobijo zavezanci take odločbe, na to ugotovijo, da je to zato, ker ga je uveljavljal eden od staršev. In je možnost čez ugovor zdaj, da pa ne uveljavlja tega vzdrževanega družinskega člana, zato da bo študent potem lahko imel splošno olajšavo, ker sicer mu pa po zakonu ne gre, če ga kdo uveljavlja. Druga tranša informativnih izračunov dohodnine bo odpremljena predvidoma konec maja. Tukaj pa so potem zajeti vsi zavezanci, ostali, ki niso bili zajeti v prvi tranši. Potem sledi v nadaljevanju še pa odločbe, torej tisti, ki ne da pritožbe ali ugovora zoper informativni izračun, le ta postane odločba. Kdor pa da ugovor zoper informativni izračun, pa potem odločitev sprejme ne več v obliki informativnega izračuna, ampak v obliki odločbe. Te odločbe se pa nekje izdajo potem junija, julija, odvisno pač od tega, koliko jih je, kaj je glavno v teh poletnih mesecih. Kaj pa, če zavezanec ne prejme informativnega izračuna dohodnine? Kadar zavezanci ne prejmejo informativnega izračuna, to
velja predvsem, če ga ne prejmejo do konca meseca junija. Ne? Ker tisti informativni izračuni, ko so odpremljeni konec maja, se nekje odpremljajo še kar nekaj časa ne? In predno pride do vseh zavezancev. Torej, če do konca junija zavezanc ne prejme informativnega izračuna, pa ve, da je imel dohodke, ki so obdavčeni z dohodnino in bi moral prejeti informativni izračun, mora vložiti do konca julija napoved. Torej, na posebnem obrazcu napoved za odmero dohodnine. To se največkrat dogaja pri zavezancih, ki imajo dohodke iz tujine. Mi informativne izračune sestavimo iz podatkov, ki jih dajo izplačevalci. Za tuje izplačevalce nimamo dohodkov, ker te dohodke bi mogli zavezanci sami napovedati, že med letom, če jih ne, nimamo podatka in torej ni informativnega izračuna. Verjetno pa bo še zlasti zaradi dodatne omejitve poslovanja državnih organov potrebne še več strpnosti, zlasti pri iskanju informacij prek telefona. Župan mestne občine Slovenj Gradec Tilen Klugler je na novinarski konferenci spregovoril o aktualnem dogajanju mestni občini in razvojnih projektih, ki jih izvajajo. Na zadnji seji občinskega sveta je bilo potrjeni kar nekaj dokumentov, najprej v obliki dveh sklepov. Čeravno so jo želeli izvesti v živo, je zaradi razmer spet potekala preko spleta. In sicer sklep v višini šolskih pomoči za leto 2021 in pa socialne oskrbe na domu, kar je najbolj veselo, da se ta socialna oskrba za uporabnike ne povečuje, se pravi, plačujejo enako ceno naprej, to razliko povišico, kar pa je, se pravi, sprejme naš občinski proračun. Šli bomo tudi v podelitev ene nove koncesije, kajti pred kratkim nam je bila vrnjena koncesija zobozdravstva na prvi osnovni šoli. Začasno smo podelili koncesijo dr. Frangovu in zdaj smo v postopku razpisa nove koncesije. Postopek je tak, da pač prvo moramo ponuditi našemu zdravstvenemu domu, kolikor nam koncesionar vrne koncesijo in kolikor zdravstveni dom lahko to dejavnost prevzame, začne z svojimi resursi delati, se koncesija ne podeljuje. V tem primeru žal nimamo odzad novega zobozdravnika, kakega specializanta, ki bi lahko to prevzel in smo šli v postopek podelitve koncesije. Začasna koncesija je podeljena za dobo enega leta, to pomeni do oktobra, če je prav do oktobra pa moramo se pravi to trajno koncesijo podeliti. Imamo pa enak primer v zdravstvenem domu, kjer smo dobili vrnjeno koncesijo zdravnice dr. Markovičeve in tam se je pa zdravstveno odločil, da bo sam prevzel to dejavnost, ker imamo odzad specializante, ki študirajo oziroma se specializirajo ravno na tem področju. Tako da na tistem področju pa ne gremo v samo podelitev koncesije. Svetniki in širša javnost so bili seznanjeni tudi z akcijskim načrtom dostopnosti, predvsem za gibalno ovirane, slepe in slabovidne. Veliko se je predvsem naredilo na terenu, na teh arhitektonskih ovirah, na pločnikih. Je pa dejstvo to, no, da vse nove investicije, pločnike, ki jih izvajamo, ponovimo, ugrajujemo tudi taktilne oznake. To pomeni, da že pripravljamo vse te nove investicije. Svetniki so spremenili tudi odlok o dopolnitvi za področje športa v letnem programu športa. Temu področju bodo namenjena tudi dodatna sredstva. In zdaj smo tudi dodali kriterije, na kak način bomo ta dodatna sredstva delili, seveda preko javnega razpisa, kamor se bodo lahko ti klubi prijavili, gre za 100 tisoč evrov dodatnih sredstev na področju športa. Potem pa smo še šli nekaj na področje zazidav, začeli z osnutkom novega OPPN-ja v Pamečah, Trobljah, kjer se obeta tudi nova zazidava. Če malo vam povem tu v neposrednji bližini te stare vile v Pamečah, v tisti bližini odzad, kjer se načrtuje cirka 8 novih parcel. Ob koncu seje sta bila sprejeta še dva zelo pomembna dokumenta, dve strategiji. Eno na področju kulture in pa še eno na področju turizma. Tudi tu smo samo pripravo zastavili na način, da smo res povabili k pripravi teh dveh dokumentov najširšo javnost, se pravi tiste, za katere je ta strategija tudi pisana, kajti najslabše je, da bi jo sami v pisarni napisali in jo dali na police,
bom rekel, tisti akterji na področju turizma in pa kulture se pa v njej ne bi videli oziroma ne bi sodelovali pri sami pripravi z svojimi željami, pol nismo naredili nič. No. In prav je, da smo jih res povabili, da vidimo, kaj želijo oni na enem drugem področju narediti. Bom rekel, še bolj lepo bo pa letne evaluacije spremljati, kaj smo pa od tega naredili. Gre, kultura je za obdobje 21-24, turizem pa 21-25. Seveda, da vemo, v kateri smeri iti, trženje, znamčenje recimo sta zelo pomembni stvari. Konc koncu se je potencial turizma razkril v lanskem letu z uporabo vaučerjev. Ne? Ko je naenkrat cel kup Slovencev pogruntal, da je tudi Koroška lahko fantastično privlačna turistična destinacija. Kar se tiče pa programa za kulturo, bi pa omenil samo to, ne, da v bistvu gre za isti princip, cilji, ukrepi, spremljanje. Tudi tam smo opredelili, o tem lahko mogoče povem še kaj več, ker sem pa sodeloval kot član komisije, ki je to pripravljala. Mislim, da je pomembno, da je to pripravljala prvič domača ekipa, ne, za razliko od prejšnjega lokalnega programa in drugič, da je pripravljala neka ekipa, ki je neodvisna. In pa še zadnja točka, ki je bila, to pa redna delovna uspešnost direktorjem in pa ravnateljem. Zakonodaja državna omogoča, se pravi, da je sproščeno, da se lahko tudi izplača ta redna delovna uspešnost. Sveti zavodov so tisti, ki ocenijo direktorja po točno določenih kriterijih, ustanovitelj je pa tisti, ki ali poda soglasje oziroma to tudi potrjuje. Različno je za različne dejavnosti in tudi to je šlo na tej zadnji seji skozi. Župan je spregovoril še o aktualnih projektih v teku, obnovi kulturnega doma Slovengradec, o novem bazenskem kompleksu ter o prizidku k tretji osnovni šoli Slovengradec. V dvorani Lopanj je potekala 19. redna seja občinskega sveta Mislinja. Na njej so predstavnice treh javnih zavodov predstavile letna poročila. Pred temi poročili sta župan Bojan Borovnik in računovodja Lidija Kanovnik povzela zaključni račun občine za lani. Za investicije je bilo namenjeno 37% proračuna. Med investicijske odhodke je največji delež izdatkov za novogradne rekonstrukcije in adaptacije. Tu velja omeniti nekaj največjih izdatkov za investicije. Pravi, kulturni dom Šentil 76 000 evrov, oprema centra za zdravje in šport, tu mislimo na te izvlečne tribune, 71 000 evrov, sanacije lokalne ceste na območju občin cesta Konečni gril in Boštjan Ramšak 324 000 evrov, investicijsko vzdrževanje gozdnih cest 76 000 evrov, odprava posledic po naravnih nesrečah, predvsem sanacije cest 572 000 evrov, posodobitev odseka lokalne ceste Mislinja Šentil Dolže, druga faza 188 000 evrov in nakup zemljišč 137 000 evrov. Prihodki so bili realizirani v višini 97%, odhodki 88%, zadolževanje je bilo v bistvu 13%, saj se občina pač ni dodatno zadolžila pri poslovni banki, ampak samo pri MGRT-ju v bistvu za ta brezobrestni kredit za sofinanciranje investicij. In pa odplačilo dolga je v bistvu realizirano skoraj 100%. Kar se tiče vrste prihodkov, so v bistvu davčni prihodki realizirani v višini 3 623 000 evrov. V bistvu tu največji delež predstavlja dohodnina v višini 3 300 000 evrov. Potem nedavčni prihodki so realizirani v višini 566 000 evrov ali 11% vseh prihodkov. Kapitalski prihodki so realizirani v višini procenta ali 37 000 evrov. Transferni prihodki so realizirani v višini 225 000 evrov ali 18% vseh prihodkov. Tu so pač prihodki strani države za sofinanciranje investicij. Od javnih zavodov, ki delujejo v občini, so bila predstavljena 3-letna poročila osnovne šole, vrtca in knjižnice. Ob koncu šolskega leta so vsi učenci napredovali v višji razred,
Učitelji so uvajali raznolike oblike in metode dela s pomočjo informacijsko-komunikacijske tehnologije, motivacije in strategije učenja ter uresničevali smernice načrtovane v vzgojnem načrtu šole. Poseben poudarek je bil namenjen poučevanju na daljavo, saj smo morali pouk v spomladanskem delu le tega čez noč organizirati drugače. Na podlagi sistematičnega načrtovanja novega šolskega leta smo uspeli ob jesenskem zaprtju šol odpraviti pomankljivosti in voditi poučevanje na daljavo preko enotnega komunikacijskega kanala Teams, znotraj katerega smo razvili raznolike učinkovite metode dela na daljavo. V vrtcu smo izvajali različne projekte, omenila bi samo nekatere, in sicer nama poti formativno spremljanje. To sta dva razvojna projekta, ki potekata preko Zavoda za šolstvo. Potem smo izvajali projekt izzivi medkulturnega sobivanja, turizem in vrtec, mali sonček, predšolska bralna značka, simbioza giba. Hkrati pa smo ne samo izvajali samo projekte, pač pa tudi obogatitvene dejavnosti. In sicer so se v enoti Mislinja izvajale naslednje obogatitvene dejavnosti, kot so pravlične urice, gib ob glasbi, pevski zborčki, folklorne urice, Rajemo in se veselimo ter pravlični vrtiljak. V letu 2020 je bilo v skladu s kadrovskim načrtom v dogovoru z ustanoviteljicama do 31. decembra v knjižnici redno zaposlenih 14 delavcev s polnim delovnim časom. V mesecu marcu se je polovično zaposlena delavka upokojila, le to pa smo potem z mesecem oktobrom, nekoliko kasneje, zaradi situacije s COVID-om, nadomestili z novo zaposlenim strokovnim sodelavcem. Tako nezasedena ostajajo še delovna mesta, knjižnični manipulant s peto stopnjo in pa dva bibliotekarja sedmo stopnje izobrazbe. Knjižnična zbirka je na zadnji dan leta štela 112.697 enot gradiva. Zbirko smo povečali v lanskem letu za 3.920 enot, odpisali pa smo 1.920 enot gradiva. V prostem pristopu je bilo uporabnikom na voljo 95.229 enot gradiva ali 84,5% gradiva. Kot čitalniško gradivo z omejeno izposojo je označenih 3880 enot gradiva, domoznanska zbirka šteje 2213 enot, v skladišču pa imamo še 16177 enot gradiva, tu so predvsem duplikati in pa manj iskano gradivo. Za celotno vrednost nakupa je bilo v lanskem letu načrtovanih 103.675 evrov, porabljenih pa je bilo v skladu s pridobljenimi sredstvi 78.389 evrov. Direktorica knjižnice dodaja še, da so za zbirko e-knjig namenili 4.515 evrov. Celotno zbirko so tako povečali za 245 novih licenc. Občina Braslovče ima tudi v letošnjem letu načrtu številne investicije. Kot je med drugim povedal župan Tomaž Žohar, je letošnji občinski proračun rekorden. Ob našem obisku je župan občine Braslovče najprej izpostavil aktualne podatke glede koronavirusa in kako poteka cepljenje. Kar se tiče občine Braslovče, moram reči, da smo nekako, bom rekel, kar dobro držimo. Trenutno imamo uradno obolelo dva otroka v osnovni šoli, pet strokovnih sodelavcev in pa en razred je v karanteni. Tako da je zadeva dokaj obvladljiva, ni, bom rekel, nekih hudih porastov obolelih oseb. Vsekakor si pa z različnimi aktivnostmi zelo prizadevamo, no, da bi to čim prej zajezili in da bi se čim prej vrnili v neke normalne tednice, ker mislim, da imamo vsi že dovolj na nek način tega virusa. Cepljenje se izvaja po predvidenem programu v zdravstvenem domu Žalec, ki pokriva tudi našo občino. Je pa dejstvo, da tudi občina Braslovče zagotovila za vse strokovne sodelavce oziroma podjetja, ki zaradi izvajanja nekih storitev morajo izvajati redne tedenske hitre teste. To zagotavljamo brezplačno za te, bom rekel, naše občane in pa naša podjetja v občini vsak petek v sodelovanju tudi z občino Polzela. V občini Braslovče pomagajo najšibkejšim. Se pa te
socialne stiske še bolj izpostavijo v takem obdobju, kot je bilo leto 2020. Sedaj se to nadaljuje jasno v leto 2021 in tukaj smo tudi mi v občini sprejeli en odlok o enkratni socialni pomoči, da bomo lahko tudi določenim ljudem pomagali z finančno, s kakimi prispevki. Prav tako smo z dobavo oziroma dostavo rednih toplih obrokov zagotovili, da dejansko je ta socialna stiska čim manj občutiti med ljudmi. V lanskem letu je občina Braslovče kljub številnim ukrepom izvedla številne investicije. Zavedajo se, da jim brez dobrega sodelovanja vseh udeležencev in dobre volje trdega dela ne bi uspelo. Z vidika napredka in pa razvoja občine Braslovče ocenjujem kot zelo, zelo uspešno. Mi smo kljub ogromno izzivom, ki nam jih je korona čas prinesel, izpolnili vse zadane cilje. Eventualno celo katerega presegli in moram reči, da sem, kar se tiče, bom rekel, z tega vidika zelo zadovoljen. Je pa vsekakor bilo izredno stresno leto in za vse, od, bom rekel, delavcev, tako kot občanov, ljudi, na splošno življenje je zelo, zelo težko, predvsem pa pri določenih ljudeh. Tudi v letošnjem letu imajo smele načrte. Mi imamo zelo ambiciozno leto, praktično več kot 8 milijonov evrov vreden proračun, to je za našo občino rekorden. Imamo predvideno, praktično se že izvaja sedaj izgradnja kanalizacije od Gumiske do Grajske vasi, to je vredno približno 900 tisoč evrov. In v tem okviru smo bili zelo uspešni tudi pri črpanju evropskih denarja. Namreč prijavili smo projekt v okviru dogovora za razvoj regij skupaj z občino Polzelo in Žalec, odvajanje in čiščenja, in sicer v našem delu na območju Orle vasi, celotna Orla vas in pa na parih ulicah v Parižljah, kjer še kanalizacija ni nareta. Ta projekt je v celoti vreden 2 milijona 200. Mi smo pridobili tukaj 1 milijon evropskih nepovratnih sredstev. Projekt se bo začel zdaj v mesecu aprilu izvajati. Predviden rok trajanja bo pa nekje, oziroma del je pa nekje 4 do 5 mesecev. Potem imamo predvideno zaključek izgradnje osnovne šole Prizidka. To je izredno pomemben projekt za našo občino, namreč imamo veliko prostorsko stisko, pridobili bomo nove učilnice za osnovno šolo, nove kabinete, garderobe, na novo bo tudi osebno dvigalo, ki bo omogočil gibanje po šoli tudi gibalno šibkejšim oziroma gibalno oviranim osebam. Prav tako bo pa prvič v zgodovini dobila prostore tudi glasbena šola Rista Savina. Namreč glasbena šola obiskuje vse 80 oziroma več kot 80 naših otrok iz naše občine in bo to izredno pomemben korak, bom rekel, da bojo lahko otroci razvijali tudi, pa imeli boljše možnosti razvijati svoje druge potencijale. Prav tako imamo predvideno, oziroma se že izvaja rekonstrukcija mostu v Letušu, skupaj, kjer se bo v bistvu most razširil na vsaki strani za 2,5 metra, kjer se bo zagotovile kolesarska steza, peš steza za pešce. Na eni strani v križišču proti Šmartnemu Paki je se že začel izvajati v tem tednu krožišče. Grad Žovnek je zagotovo eden najstarejših gradov na Slovenskem. Kdo so bili graditelji prvotnega gradu, ni znano. Prvi znan lastnik, ki ga literatura omenja v 12. stoletju, je bila družina Savinski. Ta se je okoli leta 1150 preimenovala v Žovneške. Trenutno poteka obnova gradu. Grad Žovnek je v bistvu ena naših ključnih in osrednjih turističnih točk naše občine, ne na zadnje konc koncev celotne regije. In pa kot vete, zgodovinsko gledano je grad Žovnek, bom rekel, na nek način zibelka celjskih grofov, ki pa so predstavljali pomemben razvoj ne samo Slovenije, ampak tudi Evrope. To je pomembno poudariti, da občina ne izgubi fokusa in da se v bistvu nameni določena sredstva za obnovo te kulturne dediščine, izredno pomembne kulturne dediščine. V skladu s tem smo imeli pred prejšnji teden sestanek z vodstvom Zavoda za varstvo kulturne dediščine Slovenije, kjer smo dogovorili, da se bo naredil geodetski posnetek, projekt, pripravo in na osnovi projekta potem nadaljevala rekonstrukcija in pa obnova tega gradu oziroma tega bisera naše občine.
jasno sporedno k temu se bo pa izvajala nujna vzdrževalna dela, da zadeva ne propada in da se maksimalno zagotovi neka varnost. Skratka, kar se tiče gradu Žovnek, je naš biser in ostaja fokus pri razvoju, kar se kulturne dediščine naše občine. Ena izmed lepih turističnih točk je Braslovško jezero. Kar se jezera tiče, smo bili prav tako uspešni pri črpanju evropskih sredstev v okviru lokalne akcijske skupine LASA. Tukaj smo dobili tudi nekaj nepovratnih sredstev in sicer smo obnovili Braslovško jezero oziroma rekonstruirali določene pomole, naredili dve razgledni ploščadi. Zdaj je predvideno še ureditev javnih toalet oziroma WC-ev kot takih skupaj s prevajalnico in pa WC-em za invalide. Prav tako je pa predvidena še kreacija oziroma izgradnja učne poti okoli jezera in pa seveda postavitev urbane opreme, se pravi odklopi, košev za smeti, da se to posodobi in da naredimo za turiste privlačno in konec koncu ne nazadnje tudi za naše občane privlačno točko, ker je res izjemen potencial tukaj. Kot vsi si tudi župan svojo ekipo, ki jo je zelo pohvalil, želi čim prejšnjo vrnitev življenja v normalne tirnice. V petek so v Velenju pripravili veliko pomladansko čistilno akcijo. Ob upoštevanju preventivnih ukrepov so se sodelujoči v akciji zbrali po posameznih krajevnih skupnostih in mestnih četrtih. K očiščevalni akciji so poleg zaposlenih v občinski upravi povabili tudi vse javne zavode in podjetja, vrtce, osnovne šole, društva, organizacije in zveze s področja kulture in športa ter politične stranke. Pomeni, da se ljudje zberemo v našem lepem mestu, da stopimo skupaj in seveda, da očistimo naše mesto. Mesto, ki je konec koncev zelo lepo mesto, najlepše mesto, 8-krat do sedaj v Sloveniji in je prav, da Velenčanke in Velenčani z takšnimi akcijami pokažemo in dokažemo, da je pravzaprav naša skrb do okolja tista, ki je najbolj pomembna. Deluje 1000 ljudi, preko 1000 ljudi, verjetno je še kar nekaj tistih, ki se niso prijavili k tej akciji, tako da smo lahko izjemno ponosni, takšne akcije v Velenju še ni bilo, vsaj ne v enem dnevo in kolikor slišim, se seveda akcije potem nadaljujejo tako v popoldanskem času, kot tudi naslednji dan. Skratka, gre za res lepo gesto, zato da bomo vsi skupaj seveda počistili to mesto in da bomo širili tudi zavedanje, da je potrebno tudi v prihodnje vsak dan skrbeti za naše mesto. Sodelovalo je vseh 19 krajevnih skupnosti in mestnih četrti. Mi kot ponavadi vsako leto organiziramo eno, če ne celo dve čistilne akcije v naši krajevni skupnosti. Toto leto smo se rado odzvali na poziv mestne občine Velenje, ker se nam to zdi zelo smiselno in lepo, da čistimo našo okolje. Opazimo veliko, največje papirjev, kaki piksen, zadnji čas opažamo veliko gor okoli grišč, veliko smeti, tudi kje posebnih odpadkov, kosovnih pa ne beležimo na Gorici. Občani so se z velikim veseljem odzvali povabilu. Zavedajo se pomena čistosti mesta. Čistilna akcija smo se držili, ker 3 leta ta ekipa, ki vodi svet krajevne skupnosti Gorica, smo uspešni pri teh akcijah, ljudje se odzove, zato smo kome smo čakali, da smo prišli do te akcije, da lahko sodelujemo in vodimo. Ja, jaz sem vsako leto, kada je očiščevalna akcija tole Gorice, pa tudi na občini, sam letos bom kar tule. Jaz sem zato, da je red, pa čistača okrog krajevne. Jaz se vsako leto udeležim čistilne akcije, zato ker imam rad čisto okolje. In je to veliko pomeni, da je očiščeno, zdaj da imamo res grdo smeti, grde, dost smeti je okrog in bi bilo res prijetno, da očistimo, da bo tako je bilo včasih. Koordinator čistilne akcije je bil ob koncu zelo zadovoljen. Ja, ocena je odlična, tako kot smo v Velenju navajeni v vseh teh letih, ko so nekako potekajo po mestni občini te tradicionalne akcije. Danes smo imeli na terenu preko 1000 prostovoljcev, od najmlajših, torej mi gremo iz vrtca že nekako kot vzgoja, bili so osnovnošolci, srednjošolci in seveda vsi naši kot občina, komunalno podjetje, zaposleni na mestni občini Velenje in v naših zavodih. Torej, očistili smo nekako Velenje, kot smo imeli po planu. Vsekakor gre zahvala vsem udeležencem čistilne akcije.
V tej priložnosti bi se iskreno zahvalil vsem prostovoljcem. Gre seveda za ljudi, ki jih srečujemo vsako leto, torej brez naših upokojencev, brez naših zavodov, naših najmlajših ne gre. Torej vsem prostovoljcem, ki ste se danes udeležili in ki se boste še v naslednjih dneh udeležili, se iskreno zahvaljujem. S povezovanjem krajanov iz različnih organizacij bodo v mestni občini Velenje tudi v prihodnje spodbujali spoznavanje, razumevanje, pripadnost, solidarnost in krepili sosedske odnose. Velika noč je najpomembnejši krščanski praznik. Tudi letos, zaradi korona ukrepov, verniki ne bodo mogli sodelovati pri verskih obredih. Ukrep zaprtja vseh verskih objektov in prepoved izvajanja verskih obredov z navzočnostjo vernikov je padel v čas, ko kristjani praznujejo svoj največji praznik, Veliko noč. Sam osebno v takej situaciji ne bi svojih občutij primerjal z razočaranji, z nekimi temnimi, težkimi občutki, ampak osebno se vedno vprašam tisto, Gospod, kaj sporočaš? In kaj naj berem v tem sporočilu. Tako mi na nek način pomaga, da ozavestim samega sebe, hkrati pa se mi zdi resnično, da je ta ponovitev, se pravi ponovi vajo lanskega leta, se zgodila v še bolj kratkem času, sporočilo, ki ga moramo brati. In če to ravno zajame veliko noč na največje praznike, je toliko bolj nam namenjeno to sporočilo. Kaj Gospod sporoča s tem? In na tem nivoju iščem odgovor na vprašanje. Ob tem gospod Metličar poudarja, da kljub vsemu ni razloga, da bi izgubili upanje in zaupanje. Nasprotno, ta čas lahko vzamejo verniki kot možnost za poglobitev svoje osebne vere. Kaj je lepšega, kot če se bo družina, ki bo spremljala na primer na veliki četrtek, ko je v navadi umivanje nog, v cerkvi bogoslužil to lepo bred? A bi bilo res tako čudno, če bi ta večer hišni gospodar, oče, umil noge ženi, otrokom, hkrati poslušali bogoslužje? Se je pravzaprav Jezus nas tega uči. Mi nismo v bogoslužju samo gledalci, smo aktivni. In to lahko zdaj naredimo v družini. Isto na veliki petek. Prepričan sem, da vsaka družina zmore križ. Zakaj ga ne bi zakrili? In ga ob bogoslužju, ki bo po TV prenosu, tudi mi doživeli odkrivanje križa. Skratka, v vseh teh ali pa sveča na velikonočno vigilijo, veliko krat, ko obiskujem družine, vidim, da imajo čudovite sveče domovi. Zakaj ne bi si zatemnili na veliko soboto zvečer luči, samo majhno lučko prižgali, svečko, tudi da bi bila to velikonočna sveča kot v, pri vigiliji v cerkvi in potem pri slavi prižgali vse luči tudi v stanovanju in na ta način našo domovanje, naše stanovanje naredili pravzaprav bogoslužni prostor. In prepričan sem, da se lahko na ta način resnično mnogih dotakne ta skrivnost praznovanja. Sprejeti je potrebno izzive, ki jih prinaša takšno zelo posebno obhajanje velikonočnih praznikov, saj luč na koncu tunela je, pravi Rok Metličar. Ker ne bi imel tole obdobje zdaj kot nekaj zelo tragičnega, ampak velikokrat in sploh sveta nedelja je na tako znamenje zelo lepih oblakov na nebu, včasih je sonce prisejalo. In sem v nekem trenutku res na to pomislil, da je ta letošnji COVID-19 kot tale oblak, ki je bil, ki je zakrival tisti trenutek sonca, in tako kot je oblak prešel, bo prišlo tudi to. In iz tega, se pravi, da vidim navkljub temu oblaku, ki me obdeva in v tem trenutku skriva sonce, pa je sam praznik sporočilo, da sonce je in da je potrebno, da ga vidim in zrem tudi čez oblake. In to je letošnji COVID. S tem prispevkom, gledalke in gledalci, zaključujemo tokratni VTV magazin. Nasvidenje.